Ja, spoštovani, lepo pozdravljeni na predstavitvi knjige Dejana Kaloha Od patrije do patrije ob drugi obletnici velikega poka Sfinske. Veseli nas, da se je avtor odločil izdati svojo vročo in aktualno knjigo pri naši založbi Nova obzorja, ki je znana po izdanju revije Demokracija, pa tudi drugih zanimivih knjig. Naj naštejem nekatere, ki smo jih izdali v preteklosti, iz arhivov slovenske politične policije, knjigo našega večinskega lastnika, avstralskega podjetnika slovenskega rodu Dušana Lajovica Med svobodno rdečo zvezdo, v kateri je objavljen tudi seznam uslužbencev in sodelcev službe državne varnosti, potem recimo knjigo Mačkovega namestnika Alberta Svetine Od osvobodilnega boja do banditizma, potem knjigo zadnjega preživelega na tako imenovanem Nagodetovem procesu, ekonomista dr. Ljuba Sirca, Dolgo življenje po smrtni obsodbi, potem recimo knjigo Dimitrija Rupla o slovenskem predsedovanju Evropski uniji, pa tudi predsednikovo simbolno odlikovanje zločina, torej v bistvu ustavno obtožnico proti predsedniku republike, ter seveda tudi druge knjige. Sedaj bi kar predal besedo sociologu dr. Mateju Makaroviču, ki bo verjetno moral tiskovno konferenco predčasno zapustiti zaradi službenih obveznosti na fakulteti. Ob tem me, gospod Makarovič, zanima vaša ocena pomena afere Patrije in velikega poka za Slovenijo, za slovenski politični prostor. Hvala za besedo in predvsem seveda hvala za to prijazno povabilo, da nekako nastopim zraven kot recimo komentator. In seveda vsem prisotnim prav lep pozdrav. Ja, vsekakor, bi bilo vredno nekaj povedati tako o, bom rekel, pomenu te same afere, tega samega dogodka in povezavi s tem seveda tudi pomenu knjige, kajti dogodke, ki so relevantni, je tudi vredno temeljito opisati, popisati in seveda analizirati. Torej, v vsakem primeru je prvič ta afera Patria izjemno zanimiva za slovensko politično zgodovino, vsem zato, ker nekako postavlja vprašanje, kako lahko, bom rekel, neki določeni dogodki, dejanski ali pa ponoma inscenirani, v bistvu vplivajo na volilni izid. Mi se ne bomo nikoli zanesljivo vedeli, ali je bil izid volitev leta 2008 takšen, kot je bil, zaradi Patrije. Jaz žal iz, bom rekel, svojega skrbnega spremljanja anketnih podatkov, gibanj javnega mnenja v času pred volitvami, ne morem razbrati nekega direktnega učinka afere Patria. Je pa nesporno to, kar tudi seveda ugotavlja avtor v svoji knjigi, da je ta tema vsekakor zaznamovala potem celotno kampanjo in da seveda so stvari tekle zaradi Patrije drugače, kot bi tekle sicer. Tako da v tem smislu je potem tudi zanimivo neko vprašanje, ko se, kot tudi avtor med drugim omenja, so se nekateri seveda zgražali nad višino tistih odškodninskih tožb, ki jih je sprožil po primeru Janez Janša. Češ, da seveda duševne bolečine ne morejo biti tolikšne, da bi bile lahko tako visoko ocenjene. Ampak tukaj je največ dilema morda nekje drugje. Tu ne gre morda toliko za duševne bolečine enega človeka, ampak gre na tako zanimivo dilemo. V civilnih tožbah se običajno odpravlja nastalo škodo. V smislu pač kompenzacije tistega, kar je bilo zgubljeno. In zdaj recimo zanimivo vprašanje, koliko je recimo sodišče na nekaj še približno ve, po raznih primerih, koliko so vredni duševne bolečine v denarju. Zanimivo je tako zelo malo strašljivo vprašanje, koliko je vredna zmaga na volitvah, ali pa koliko je vredno, da tvoj nasprotnik ne zmaga na volitvah, recimo. In tudi seveda potem v tem vprašanje, kaj so za to morda nekateri sposobni tudi storiti. Vsakem primeru je seveda vrednost upravljanja z državo najbrž neprimerljiva z vrednostjo celotnega posla s Patrijami, pa še najbrž mnogih, mnogih drugih poslov zraven. To je tisto, kar je morda en taka zanimiva dilema in nekoliko časih zastrašujoča dilema. Predvsem
kaj je morda kdo sposoben za to tudi storiti, da bi do tega prišel, do te vrednosti, vrednosti upravljanja z državo. Druga zadeva, ki se mi zdi tukaj zanimiva ob zgodbi o Patriji, je ta, je to, da je to neke vrste precedenčna zgodba o globalizaciji politike v slovenskih okvirih. Tisto, kar nekako razlikuje to zgodbo o Patriji, kot tudi mislim, da dost smiselno avtor knjige ugotavlja, je nekako prisotnost tega mednarodnega elementa oziroma prisotnost tujca, tujcev. Ta učinek tujca je pred 100 leti že so dobro poznal sociolog Georg Simmel, ki je v bistvu ugotavljal, da seveda ima tujec v odnosu do skupnosti vedno neko posebno vlogo, kajti tujec seveda je dojet kot tisti, ki je nepristranski, tisti, ki je neutralen, tisti, ki je objektiven, zato gre pač tujec. Jaz poznam iz akademske sfere nekak princip, ko recimo javna agencija za raziskovalno dejavnost del denarja razporeja na podlagi recenzij, ki jih namirno pišejo znanstveniki iz tujine, torej tujci. Ravno po tej logiki, ki je utemeljil Georg Simmel, tujec kot tisti, ki je objektiven. Vendar, malo sem potem seveda v te stvari podvomil, ko sem izvedel za en tak lep prizor, ko se eden od slovenskih raziskovalcev, znan slovenski profesor, toliko da ne objema z ravno to vrstno tujo recenzentko, ki naj bi seveda napisala objektivno, ne pristransko mnenje, seveda, kar so pač bili stari prijatelji. In to seveda ni nič nenavadnega, kajti mi danes živimo v svetu, ki ga je Marshall McLuhan označil kot globalno vas. Globalizacija je v bistvu zabrisala meje med domačim in tujim. Zato seveda je ta, bom rekel, učinek tujca morda ni več takšen, kot je to nekoč razlagal Georg Simmel. Je pa seveda zelo, zelo verjetno, da je marsikdo pričakoval, da bo učinek tujca večji, kot pa je dejansko bil. Predstavljate si recimo, da bi s takimi dokazi, recimo ali kvazi dokazi, kot je nastopil v tisti oddaji, gospod Berglund, nastopil recimo nek novinar, ne vem, Mladine ali pa Demokracije, se bo samo smehljali, ne bi nič kaj ne bi vzel resno sploh. Ker so pač standardi dokazovanja so pri tujcu toliko blažji, ker je pač tujec, ker je pač objektiven navidezno. Ampak kot rečeno, globalizacija briše te meje med domačim in tujem, domač hitro postaje tuje in tuje hitro postane domače. Tega se je treba tu zavedati. Tretja zadeva, ki je seveda vredna omembe, je to, da je na nek način Patriji vredno tudi za to pisati, ker se zgodba očitno še naprej odvija. Skratka, zgodba je, kot vidimo, še vedno močno aktualna. Zdaj imamo tu tako rekoč obtožni predlog. In zdaj jaz bi seveda vzel ta obtožni predlog, bom rekel, načeloma kot neko čisto resno obliko pravnega reševanja te zadeve, če ne bi bilo pač spet nekih motičih elementov ob tem, recimo, kot je dejstvo, da se dokument, oziroma napetve iz dokumenta prej pojavijo v medijih, kot pa pridejo do obtožencev, da se pojavi zadeva spet zanimivo, tik pred lokalnimi volitvami, in da spet nekako ni videti kakšnih tehnih argumentov, vsaj ne v tem, kar je do zdaj prikapljalo v medije. In zdaj, če to zdaj se govorim hipotetično, če gre tukaj res za neko obliko, bom rekel, morda zlorabe pravosodja za politične namene, če gre za kaj takega, potem me tukaj, priznam, ne skrbi za kariero Janeza Janše in za njegovo SDS. Jaz mislim, da Janša je spreten politik in bo znal celo morda to obrniti sebi v prid. Bolj me skrbi v bistvu za nas, običajne državljane. Če smo lahko recimo izpostavljeni, more biti neki taki arbitrarnosti, in če lahko morda neke institucije v bistvu delujejo na podlagi političnih presoj, ne pa morda na podlagi avtonomnih pravnih presoj. V tem primeru, če je to tako, me seveda zadeva res skrbi in to še dodatni razlog, zakaj je vredno o tem pisati in razpravljati. In morda še ena opomba. Ta knjiga se mi tudi zdi dobra zato, ker na nek način je nasplošno, po mojem, pomembno, da nobena tema, noben dokument, nobena presoja na nek način ni vnaprej tabuizirana. Jaz sem tudi zaskrbljen,
ko se včasih pri nas sliši, če se ne sme razpravljati o sodbah sodišč, o dokumentih tožilstva, celo o izjavah predsednika republike. Ne? Lejte, vse, kar se javno objavi, vsem tem se lahko tudi javno razpravlja, debatira, kritizira. Ne? Delo vsakega organa, ne? Da je organ političen ali pa avtonomni nadzorni organ, in se seveda lahko o tem debatira, polemizira, kritizira, zagovarja, napada. Ne, ne sme se pa seveda vršiti na neodvisne organe političnega pritiska, to pa je nekaj drugega seveda. Ne. Torej, razprava je eno, politični pritisk je pa nekaj drugega. No in končno, ne, če se spet vrnem k knjigi, jaz mislim, da je rekel, tudi avtor opravil dosti tako temeljito, skrbno delo, v bistvu je zbral lep kup materijala, naredil, stvari uredil v tako dosti pregledno obliko, tako da jaz mislim, da tudi za tiste, ne, ki se ne bodo strinjali z avtorjevimi argumenti ali pa se ne bodo strinjali z njegovimi ocenami situacije glede Patrije, bodo lahko stvar prebrali kar zanimanjem, ravno zato, ker je to ena taka dosti lepa, temeljita zbirka materijala, ki mislim, da bo čisto, bom rekel, uporabna za zgodovino in za prihodne generacije morda tudi. Ne? Torej, hvala. Gospod Makarovič, torej se pravi, da je ta knjiga predstavlja neka dodana vrednost pri razčiščevanju te afere Patrije. Ja, seveda, mislim, torej, jaz seveda ne bom rekel, da jo bo razčistila do konca, ne, ta zadeva se bo še razčiščevala, ne, ampak jaz mislim, da kot nek tak, bom rekel, pomemben prispevek k razčiščevanju, k debati o tem, je pa mislim, da ta knjiga dejansko zelo, zelo dragocena in zelo koristna, tako da, bom rekel, sem kot rečeno še enkrat vesel, ne, da sem bil povabljen zraven, da jo lahko nakratko pokomentiram. V redu. No, predam besedo avtorju, naj ga še nakratko predstavim. Dejan Kalo, ki je po izobrazbi in univerzitetni diplomirani pravnik, prihaja iz Maribora. Kot študent je več let pisal za Večer, med drugim je pokrival tudi Črno kroniko. Sam je najbolj ponosen na njegov ekskluzivni intervju s prvim zemljanom v odprtem vesolju, astronautom Rusom Aleksejem Leonovom. Kar pomeni, če se malo pošalim, da je sedaj tudi Dejan Kalo prvi Slovenec, ki je napisal knjigo o aferi Patria. Zdaj bi pa na začetku kar avtor vprašal, kako se je znašel v tej aferi Patria, za katero vemo, da je bila nekako nastala v Sloveniji, bila potem izvožena na Finsko in potem iz Finske spet nazaj vrnena v Slovenijo, pač vse z namenom, da vpliva na volilni rezultat leta 2008. Torej, zakaj ste se odločili napisati knjigo o tej aferi? Ja, najprej vsi prisotni tudi v mojem imenu dobrodošli na predstavitvi knjige. Želel bi se zahvaliti svega gospodu Berlecu za uvodno besedo, za posluh založbe Nova obzorja, ki je dejansko izdala mojo knjigo, in pa seveda dr. Mateju Makaroviču tudi za njegove besede in misli. Ja, v glavnem, v tako imenovanem patrijinem letu, v letu državnozborskih volitev 2008. leta, kot veste, ali pa tudi ne, sem bil zaposlen v poslanski skupini Lipa. Do preloma z predsednikom te stranke Sašom Pečetom je prišlo takrat, ko je v bistvu na 41. izredni seji prezentiral ponaredek. Šlo je seveda za dokument, za ponareden dokument iz afere Depala Vas, ki naj bi dokazoval, da je Janez Janša že vse od osamosvojitve dalje vpleten v te orožarske posle. Pečeta so potem seveda mnogi postavili na laž od Vrhovnega državnega tožilstva do Andreja Levšina, do samega Janše in seveda moje malenkosti. Seveda pa pri mojem tem razkritju, da sem se tako javno izpostavil, ni bilo pokazati samo na te elemente umazane politične borbe, šlo mi tudi za nekaj več. V končni fazi zelo je škodovalo to naši državi. Dejansko diskreditacija se dotikala politika, ki jaz osebno menim, da bi v tem času krize dejansko dosti boljše upravljal z državo, in takrat seveda ta afera je sprovocirali to, da je seveda Janša in njegovo SDS so zgubili volitve. Ko sem začel povezovati določene stvari, sem nekako videl, da je bil v bistvu Peče s tem ponaredkom del širše diskreditacijske igre, ki je imela namen seveda politično likvidirati Janeza Janšo.